V zadnjih 10 letih je razvoj fuzije presegal moja pričakovanja. Na Jetu smo presegli rekord v proizvedenju energiji, na National Ignition Facility smo presegli Q1, to pomeni, da smo iz fuzije dobili več energije ven, kot smo jo noter dodali. ITER se uspešno gradi, seveda so izzivi, ki jih uspešno premagujemo. V Evropi se pospešeno vlaga v razvoj demonstracijske fuzijske elektrarne DEMO, kar vse nekako nakazuje, da bomo uničili dolgoletno šalo o fuziji, ki pravi, da že 30 let govorimo, da fuzija čez 30 let bo. Jaz mislim, da bo fuzija že lahko prej, tudi čez 20 let, namreč v fuzijo se predvsem na zahodu vlaga ogromne količine tako privatnega kot tudi javnega denarja. Sploh je to očitno v ZDA, kjer je ogromno zagonskih podjetij na področju fuzije, ki dajejo dosedaj nevidene rezultate, tudi v Angliji je podobno. Prav tako Kitajska in Japonska ogromno vlagata v fuzijo in jaz sem zelo optimističen za razvoj fuzije in mislim, da lahko fuzijske elektrarne pričakujemo že pred letom 2050.